Tako, to je še zadnja vreča pisem. Z katerega dela sveta pa so ta pisma? Na vreči piše pošta Veržej Slovenija. Ah, se spomnim. To je majhen kraj s prijaznimi ljudmi, pridnimi učenci in skoraj novo osnovno šolo. Daj, Snežinka, preberi, prosim, ta pismo, da vidim, kakšna darila si želijo. Marko si želi PlayStation 5, Micka pa dalo, Ana sestrico, to bo 9 mesecev prepozno, Lina, da čim prej preženemo koronavirus, ravnateljca osnovne šole Veržej. Katero je že ta? To je tista prijetna gospa, kateri sva z Božičkom lansko leto prinesla pujsko. Daj, Snežinka, preberi, kakšna darila si leto želi. To me pa res zanima. Dragi dedek Mraz, letos ste prosim zaprav posebno darilo za učence iz osnovne šole Veržej. Ti se zelo radi ukvarjajo s športom, a ker so nekateri rekviziti zelo stari in iztrošeni, bi te prosila, da jim prineseš novo švedsko skrinjo, odrivno desko, prevleko blazine, tapping desko, švedsko klop, loparje za badminton in kozo. Če boš lahko vsaj delno izpolnil naše želje, bom zelo hvaležna. O, kako nesebična želja. Darila si želi za učence in ne zase. To je pa vredno občudovanja. Občudovanja vredna je tudi vsota, ki je bila potrebna za vse te rekvizite. Veš, direk raz, bojim se, da naš proračun ne bo zmogel za vsa ta darila. Tudi jaz se bojim tega. Kozo bomo že dostavili, to ni problem. Samo vse ostalo, to pa verjetno ne bo šlo. A ima katera kakšen predlog, kaj bi lahko naredili? Kaj, če bi poklical Božička, da ti pomaga? Meni se zdi, da bi ga ti rada videla pred Božičem. Sicer pa to niti ni tako slaba ideja. Daj, pokliči ga. Kaka je že telefonska številka? 006, kot da nisi vedela, Dajna. O, Božiček! Ej, dedek Mraz, si to ti? Kako gre, stari? Pa iskreno povedano, sem malo v škripcih. Rad bi se pogovoril s tabo. Ni problema, dedek Mraz. Kje pa si? Ja, doma na Finskem. Kje pa si ti? Doma, pravga firme Mjelenčke. Je vse v redu? Kako so Snežinke? V redu smo. Snežinke zavijajo darila. Pridi nas pogledat, pa da se malo pogovoriva. Okej. Tako je priden. Na svidenje. Hvala. Torej, dedek Mraz, kako ti lahko pomagam? Najboljše, Snežinka, prosim, prinesi pismo. In ga preberi, Božičko, da boš videl, če mi je težava. Dragi dedek Mraz, letos te prosim za prav posebno darilo za učence iz osnovne šole Veržej. Švedsko klop, loparje za badminton in kozo. Če boš lahko vsaj delno izpolnil naše želje, bom zelo hvaležna. To pa je zalogaj. Vem, ampak Božiček, to so tako marljivi ljudje, pridni učenci, da jih enostavno ne morem razočarati. A mi lahko kako pomagaš? Veš da, ti dam polovico zdrave in skupaj s Snežinkami to lahko dostavimo. Kje pa jih je več? 12 jih je na bolniški, korona, saj veš. Ni problema, ti z veseljem pomagam. Ampak bo dan je pogoja, da darilo dostavimo na moj dan, na Božič. Naj ti bo, Božiček, samo da razveselimo te pridne otroke. Si se primerno okrepčal, da greva na pot. Še tako spojim, pa lahko greva, okej? V redu. Snežinke!
A so vsa darila za pridne otroke že pripravljena? So. Vsa, razen vržejska. Oh. Zato bo lahko moji palčki poskrbi in dostavi vržej. Dolgo pot naj čaka dedek Mraz. Greva. Greva, kaj ti pot bo tudi naporna. Pa srečno, čim prej se vrnita. Veš da. Kaj je zdaj to? Vsako leto je manj snega. To je tole globalno segrevanje. Vse veš, vse nosim na televiziji. Sem slišal, ja? Predlagam, da gremo tukaj do glavne ceste, pa probamo nekaj najti. Nek prevoz. Tu najboljši nima bo. Smisla, nima smisla. Ne, ne, to pa res. Greva. A ste se izgubila? Niso se izgubila, ampak snega nama je zmanjkalo. Kam pa sta namenjena? Na osnovno šolo Veržej. Pa pozna sva tudi že. Pozna sva zelo. Ali bi nama lahko odstopila tole prevozno sredstvo, da pridemo pravi čas v Veržej? Ker sta ravno vidva pa lahko. Naj vama bo. Joj, sta pa zelo odlično. Prijazni. Hvala. Hvala lepa. Ojo. Kaj boste pa vidve? Vam priskrbim prevoz, pokličem v taksi. Pa ne, bomo se že znašle, ne? Brez skrbi. Bosta? Ja. Hvala lepa še enkrat. Na svidenje. Na vse božeč, ho ho ho. Gremo, pazi. Akcija. Are, kura. Oska cesta je tukaj, Božiček, oska. Ah, saj gre, saj gre, bo. Ja, ja, pozdrav sam. O, oh, pozdravljena, gospa ravnateljica. Dober dan, pozdravljena, Božiček in dedek Mraz, dobrodošla. Kot vidite, gospa ravnateljica, sva ugodila vaši nesebični želji in prinesla blazino, švedsko skrinjo, trampolin, odrivno desko in kozo. Kozo. Čisto pravo, živo kozo. Ja, saj ste vendarle napisali, da želite kozo. Res smo prosili za kozo, ampak za kozo športno orodje, športni pripomoček, čez katerega skače učence pri urah športa. Ja, sem pa mislil, da rabite kozo za kozje mleko, pa je je zelo zdravo, pa bi ga mogoče učencem ponudili pri malici. Lansko leto, pujska,
Letos kozo. Kaj bo drugo leto? Kako je res vaš pujsek, ki sva ga lansko leto prinesla za srečo? Ja, pujsek ni več pujsek, je že pravi pujs. To pa pomeni samo eno, Božiček, da gospa ravnateljica za njega skrbi zelo, zelo dobro. Res dobro skrbimo, res mu je kar lepo. A tako, sedaj, če pa res ne rabite žive koze, predlagam, da moji palčki odpeljajo kozo v moj hlev in preskrbijo tisto, da pravo kozo. Šport, se strinjam, Božiček. Res vama bom hvaležna, če namesto žive koze dobimo kozo za preskok. Jaz pa predlagam, gospa ravnateljica, da bi mi trije sedaj preizkusili te rekvizite, če so dovolj varni za vaše učence. Težko. Žal imam sestanek, pa se mi mudi. Lahko pa pokličem moje učiteljice in učitelje, ki bodo z veseljem preizkusili nove športne rekvizite. O, Božiček, to bo še zanimivo! Najlepša hvala za darila. Čudovita so. Naši učenci jih bodo z veseljem uporabljali. Pa ne pozabite na nas naslednje leto. Nasvidenje. Nasvidenje, pa ne pozabite pisati za drugo leto. Srečno. Vesel Božič. Srečno novo leto. Ja, kje ste bili učitelji, da tole preskusijo? Zdaj, ko raz, daj pojdi pogledat, kje so. Res, grem pogledat, verjetno čakajo, kje? Ne vem. A, tukaj so, kar prite, naprej. Ej, zdravo, bravo, bom. Kar prite. Tukaj, tova. Si vredo, kaj se ti zgodi? Jaz niti ne, ampak blazina pa je vredo. Pa koza tudi in odrivna deska. To je zelo pomembno. To je najpomembneje. Mislim, da lahko zaključimo tukaj. Se strinjam. Gledaj.
vsaka ti čas. Veš, kaj ti edino lahko rečem? Ti si Messi in Dončić v enem. Ti pa Dončić in Messi v enem. Bravo, fante, bravo. Boljša sta, najboljša. Bravo. Saj video sta ti dni tam slabo, ne? Zunila, mi jo moramo iti. Da pa greva hitro. Ja. Adio, adio. Se slišal? Nisva slabo, ne? Dobro pa tudi, ne? Tak kaže, če sva se zgubila. Greva midva pogledat otroke. Tu greva. Tile učitelje te šoli pa so kar spretni, a ne? Presenetljivo dobri. So. Miklavš, ja kaj pa še ti tukaj delaš? Pa leto zabujam. Ves da sem pripravljal za naše otroke prav posebna darila. A katera darila pa so to? Letos bom vsakemu izmed otrok pravcato moko podaril, da si bodo doma spekli piškote, potico ali kaj drugega dobrega za praznično večerjo. Vsakemu otroku eno kilo moke. Daj, da ti midva z detkom razvo pomagava, da boš sam tovoril tole. To bi pa bil vesel. Seveda, z veseljem. Pa ne, ne, ne.